Kot je pojasnil krški župan, so dlje časa zaprt nadhod nad železniško progo sprva želeli zgolj prenoviti, a so ugotovili, da je njegova konstrukcija preveč dotrajana in nevarna. Zato so se odločili za postavitev novega. Obstoječi nadhod je bil v precej slabem stanju in potem je v sami fazi obnove potem prišlo do odločitve, da se v celoti obnovi in se ga tudi nekoliko polepša. V bistvu bo ta nadhod zdaj tudi pomenil mogoče en okras za železniško postajo v Krškem. Pripravljalna dela, sanacija temeljev so zaključena. Postavljena sta oba dostopna stolpa in umestna stebra ter jeklena konstrukcija nadhoda. Prejšnji teden so potekala še zaključna dela, postavitev ograje in razsvetljave. Potem pa, glede na to, da je šlo za večji poseg, je potrebno dobiti tudi uporabno dovoljenje, kar načrtujem, da se bo zgodilo nekje do sredine meseca maja, potem pa bi bil dan tudi v uporabo. Pri končni realizaciji projekta so intenzivno sodelovali tudi predstavniki Slovenskih železnic, ki so prevzeli inženiring izvedbe projekta. Vrednost naložbe, ki jo v celoti krije občina Krško, je 183 000 evrov skupaj s projektno dokumentacijo in nadzori. Z ureditvijo nadhoda še ne bo konec ureditev v tem delu vidma. Ta nadhod pomeni nekje en del ene zaključene celote, ki jo bo predstavljalo torej ta sam nadhod, ki bo pomenil večjo varnost, predvsem za tiste potnike, ki prihajajo v Krško in imajo potem opravke na drugi strani Save. Seveda pa je mišljen tudi za obratno smer, se pravi tisti potniki, ki pridejo v Krško in iz obrobja in želijo potem nadaljevati pot z vlakom. Za njih pa pripravljamo tudi nadgradnjo parkirišč, ki so sedaj izvedena v makadamski obliki. Za ta parkirišča je trenutno v zaključni fazi izdelava projektne dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja. Za ta parkirišča obstaja oziroma je narejen načrt ureditve, tako da bi jih prilagodili v recimo tako imenovano park and ride obliko. To pomeni, da prideš z vozilom, parkiraš in greš potem preko tega mostu na železniško postajo in nadaljuješ pot z vlakom. V to ureditev spada pa tudi prostor za kolesa oziroma naj bi bilo tam urejeno tudi izposojevališče koles, tako da ne bi to celovito rešilo problem parkiranja in komunikacij na železniški postaji Krško. Vrednost naložbe je ocenjena na 330 000 evrov. Občina Krško je sicer zanjo uspela pridobiti 240 000 evrov evropskih sredstev. V tem trenutku poteka javno naročilo za izvajalca in računam takoj, ko bo to dokončano, bo podpis pogodbe in letošnjem letu bomo ta projekt tudi začeli izvajati in upam, da tudi dokončali.